obrežju se plazim s pogledom prek nevidnega zaliva, kjer prežijo ribiške barkače na ribjo norost. Nebo je zasidrano v temnem morskem vesolju. Kamni kotrljajo v pljuskanju valov in molk je oster zrak. Včerajšnja slika na steni se lušči v barvne olupke. Pomol je tih in motorji spijo. Klic ribičev predre belino. Samota je polna kot prazne mreže iz globin. Meduze plovejo v stari aorti. V žilah polje kri 1001 noči. Skale mrmrajo pesem, ki me bo preživela. Dragi brat, če umrem pred tabo, raztrosi pepel med divje trave, da se bodo besede, ki naseljujejo telo, še poslednjič zagnale v veter. Ne govori dobrih stvari, kot se spodobi, raje povej, kako sem te pustila čakat, zaradi ljubimcev, verzov, sebičnosti. Lepila se je name kot žvečilni gumi na podplate. V otroštvu sem ti kradla paketke bazok, te strašila z grozljivimi zgodbami, ljubosumna, ker si mlajši, dobil več pozornosti. V študentskih letih zapeljevala tvojo punco. Nobenega križa, marmorne ploskve, prosim. Nočem te obremenjevati z rožami, svečami, ti ponujati lažno upanje, da je tam spodaj še kaj mojega. Srečala se bova v poletni sopari, pregneteni z vonjem obmorskih rastlin, z lahkotnimi koraki mimoidočih in z željo po okušanju soli na koži. Jutro se množi kakor piščeta iz kokošnjaka za hišo. Neučakana svetloba išče točko preboja, postavanje luči pred hišo ga zaobrne v slutnjo. Dan naju oblega z vseh strani, a midve sva varni pred vsiljivcem. Pod prsti je hladna mreža senc. Tvidasta koketnost, bombažni mir, svileni pobliski in neutrudno dolg rez glasnih škarij, ki se znajo ustaviti na koncu poti. Gumbi v razigranem neredu in čisto tanka, komaj vidna nit. Ustvarjanje je varno, ne sili ven iz sobe, iz sebe. Vzorci tkanin valovijo po pohištvu in se pustijo prebadati, kjer najbolj boli. Sredi prostovoljne žrtve se posmehujeva lepoti, delo bo najin sprehod skozi dan. Besede so odveč v izobilju pozornosti. Gosta tišina je kot dolga, razkošna obleka, v kateri se premikam nenavadno vešče in brez strahu, da bi padla. Hodiva urno in kot ena skozi drugo, ne zapravljava časa z ovinki. Težka kredenca potresava svoje dragocenosti ob najnih mimohodih in ko nanjo položim dlani, se še ona umiri. Kvadrat. Kvadrat je zaprisežen egalitarist. V program je zapisal, da ne bo nihče čutil krivice. Kvadrat se programa drži. Načela so načela, vztraja, medtem, ko se skuša začeti vrteti. Osmerokotnik. Osmerokotnik je v bistvu neke vrste zvezda.
razširjena družina z velikim enoprostorcem in psom. Osmerokotnik ne mara primerjav, monoteizma in likov z malo koti. Kadar gre na morje, plava hrbtno. Kopalci ga vztrajno zamenjujejo za lepo oblikovan list. Pozimi se oprime snežink in razmišlja o večnem krogu življenja. Bron čez ravnico. Kot temna zavesa se dvigne, nebesno kolo črnjavih, njih kovinsko lesketavih peg. Iz nič zasenči vse pod sabo, v vetru se ziblje, divje ciklon povije misel, v čipko izperja prividno, telo s pesmijo, ukradeno ali rabljeno ali sposojeno. Lahko v hipu molkne, žužnjači v roparskem rjovenju nad grozdje posledne maline. Kadar se vlije bron čez ravnico, koruza še kljubuje pod težo storžev, zvonijo štrleči zvoniki od blizu in dlje, se pozibavajo topoli pod spremenjavo, prhutajočo membrano. Jih v ušesu spremljajo napevi, kos iz stare celine v novi svet, kot del milijonarjevega načrta, da naseli v Ameriki vse ptice iz Shakespearja, leta 1890, 80 parov škorcev v Centralni park. Le kaj so ugledali, kam se zatekli, na katero drevo sedli, duplari, kako ustvarili val za svojo jato, kakšno sonce videli, se je za njih razlila bronasta svetloba. Postavil šotor iz besed v sobi, da bi za okni deževalo manj žalostno. Postavil šotor iz besed sredi vrta, da bi tudi raj premogel svoje zavetišče. Postavil šotor iz besed ob reki, da bi preizkusil radovednost svojega psa. Postavil šotor iz besed v gozdu, da bi postal med drevesi sam drevo. Postavil šotor iz besed v tej pesmi, da bi ostal za psa, drevo, rajski vrt in žalostni dež. V domači kletki. Soba 1, delovni kabinet 1, računalnik, kamera 1. Soba 2, delovni kabinet 2, prenosnik, kamera 2. Soba 3, najstniška soba, tablica, kamera 3. Soba 4, spalnica brez kamer, pritajeno ljubljenje. Še dobro, da nimamo papagaja. Pri spomeniku kmečkim uporom. Grajski grič je zavit v pomladno meglo. Puntarji dvigajo roke kose, ki jih je prekril zeleni volk. Spodaj zavijajo sirene. Čas tlačanstva se je vrnil. Srečko, Evropa umira in jaz kričim, le v kup Boga gmajna. И так им хорошо, так сумасшедшие Georg Šengeli. Po polju gresta dva, objeta, kakor da sta sama na širnem svetu. Dotikata se zdaj vej, da jih nad glavama zanihata, zdaj žita, ki se že zrelo sklanjajo nad stezo. Zdaj drugega po licih, laseh, po prsih in rokah, dva brezumna. On je ves vijolično prozoren in ona svojo zračnost skriva v pisana poletna oblačila. In gresta čez vrh klanca, da ju pogled ujame v oblaku,
in se zabriše tenka črta med telesi in nestvarnim. Tako se izgubita v zrak in se več ne vrneta v to stran. Polje, ki za njima hodi, neodločnosti zastane. Potok zamre in listje skrepenelo v trenutnosti zbledi. Puščata me sredi travnika v roju enodnevnic stati, brez misli dolgo, kako da se tudi jaz stojim pred vrati, brez končnosti, a se bojim za sabo zabrisati sledi. O vsem tem bi lahko pisala, pa ne bom. Najdragocenejši spomin na koncu sploh ni končal v vodniku, saj je bila pot prekratka, predrobna in jo nisem mogla pretopiti v izlet. Marjana Sukič, pri kateri sem se oglasila na uredništvu časopisa Porabje, mi je svetovala, naj grem pogledat Rabo pri Dolnjem Seniku. Parkirala sem na vaškem otroškem igrišču in pri nekdanji pivnici poiskala Mlinsko ulico. Ta se je hitro spremenil v kolovoz, ki vodi med njivami in travniki. Nad menoj je bilo razpeto modro septembrsko nebo, v soncu so ob poti žareli šipkovi plodovi, grmi so bili tako bogato obloženi, da me je čudilo, kako ne klonijo pod težo. Družbo so jim delale navadne trdoleske, čisto polne razpočenih plodov živo rdeče in oranžne barve. Jesenska zrelost je visela v zraku. Prehitro sem prišla do reke. Na desni je bila stavba, nekakšno tehnološko skrpucalo, ki ni predstavljalo ravno idiličnega izletniškega cilja. Zato sem jo mahnila levo. Tam pa Raba, široka, lena, čudovita reka. Ob njenih travnatih bregovih suličasto trstičevje in mogočna stara drevesa. Hrasti in vrbe, ki polnijo zrak z značilnim trpkim vonjem. Vse vrvi od raznolikosti življenja, povsod so ptice. Tudi sledovi ljudi so, tu lesen čoln, tam preprosto zbita miza s klopmi, ampak nikjer nikogar, vse imam zase. Te reke se ne bi branila niti Tom Sawyer in Huckleberry Finn, neokročena je, v ničemer podobna tisti meliorirani sirotici, ki teče skozi Monošter in nosi enako ime. Zaželim si, da bi lahko plula po njej, da bi bila del nje, prav daleč verjetno ne bi šlo, blizu prestopi avstrijsko-madžarsko mejo. Čeprav tega koščka učne poti ob Rabi verjetno ne boste našli v nobenem turističnem vodniku, je v mojem porabskem mozaiku spominov prav na najvišjem koščku piedestala. Jaz bom najprej prebral eno pesem romunske pesnice iz Kišinjeva, iz Moldavije, Diane Jepure, Prostori. Bolj ko se oddaljujem od Bukarešte, okus salame iz vrečke Auchan izginja. Zdi se, da so eji bolj izraziti in počasi si v mojih možganih dela prostor vonj po domači hrani. Če bi vse kozarce, ki sem jih dobila, nosila, razbila, pomila, uredila in nesla nazaj domov, mislim, da bi lahko samo iz kozarcev za vlaganje, če bi jih postavila v vrsto, zgradila veliki kitajski zid. In še pesnika iz Temišvare, Roberta Šerbana, Zbor. Zbor sirot nam pride zapet božične pesmi. Vsak poje v svojem jeziku, vsak za svojega Jezusa, za svojo mamo.
umazan, skuštran, razcapan sem se potikal po cestah. Objesten, zvit in nasmejan, teptal obcestni prah. Brez žalosti in brez skrbi, tuji okni, tuj mi strah. In četrt kamen prileti, poleže se kot prah. Igra prahu iz dneva v dan, igra prahu. Na ves svet pada prah, prijatelj zvest. Igra prahu iz dneva v dan, igra prahu. In čezen Roma popotnik do zvest. Če pomnim grobu krsta gre, Prešerno zrem ljudi v solzah. Ko naenkrat zadoni, spominjaj se, da boš pepel in prah. Svobodni malice srce, nikdar nasilen, nikdar plah. Moj zakon čast, moj rabel pest, kraljestvo obsesni prah. Kupujem svinčnike, peresa, da bom pisala po starem. Kupujem beležke, zvezke, da bom kot nekoč mlad človek imela razpršene, hipne misli, drobne misli. Tu in tam besede, nič povezane. Če povežem, se izpiše laž. Izolirane fragmente smisla, prečrtane stavke, napake, risbe in osnutke. Da pretentam opustošenost duha. Da vidim ljudi in napišem lepota. Da vidim ljudi in napišem še so skupaj. Da lahko pisanju rečem kot nekoč vihravost misli, ne premislek. Moje pesmi odhajajo, dovolj imajo, mrke in odrezave, komaj da še sploh pozdravijo. Moje pesmi odhajajo, jaz pa ostanem tu. Oktober. Vetrovi vzburkani, nerazumljivi drami, nekje na tlemi tako kot mi, podobni ptičjim petjem. Ptiči so odšli, vsi smo tihi v teh večerih, z televizije skrivnost daljnih, vedno vznemirjenih ljudi. Spimo v drugih sobah, televizije so prižgane. Zamišljamo si, da imajo ljudje na ekranih rdeča lica, prisluškujemo bučanju njihove krvi. Čez dan tiho posedemo ob oknih in balkonih, včasih zanese v naše prostore kakšen list, kot pismo v steklenici. Malo je to mesto, vendar skozi dež tudi po noči slišimo šum avtov. V velika mesta gredo, v mrzle vasi ali pa k morjem. Mi nimamo svoje zemlje, vztrajamo tu, obdelujemo svojo samoto. Pogubljen v lunaparku. Na začetku je bila reč, ki ni mogla izreči ali izreči ne besede, ne obsedeti na desnici kogarkoli. Postala je mlin na veter, gluhi telefon, razuzdani trojanski konj, ki prenaša. Gospodarje, dovolj čuječne in poslušne, da se jim ni treba mazati čevljev z drobovino tistih, ki so padli. Zaradi nje in za njo. Varilka, okoli vratu imam ruto, da me ognjene iskre ne zažgejo. Variti je pomembno delo. Kadar varim, svetloba misli name. Stalna misel nase zaustavlja. Kakšen dan v brzicah dobro dene. Kaj pa gost cvetoči med, velike lipe in stari bezgi mi kažejo načrte vzvišene popolnosti. Kako praznino vrta naseliti z dišečim cvetjem. Trst. Joyce je svojo odisejado začel v mestu, ki bi lahko postalo jadranska Lizbona. A Trst je mnogo več. Rešil mi je življenje. Še preden sem se zaigral s smrtjo, sem se igral z igračami in čakal na morske počitnice.
Pot pa ljubil sem ostal skrit, ko smo orcali na zahod, da kupimo Bella Italija. Bili so časi, ko so se izpolnile prerokbe, ker so ljudje verovali. Pomankanje je hrana za domišljijo. Danes se najboljše prodaja strah in ligni so pod carinsko kontrolo. V vasi se le še nekaj domačinov spominja morskih volkov. Tako prisluhnili ste lahko vsem pesnikom in pesnicam, ki so se letos uvrstili v ta izbor za čašo nesmrtnosti. Nadaljujemo s koncertom Bojana Sedmaka, na to pa bosta pesmi prebirala lanska uvrščena Zoran Pevec in Milan Dekleva in prisluhnili bomo tudi jutrišnjim nagrajencem. Počesnice, prešušnice, nastavljavke, striptizete in kokete, samoupravljavke, ženske srednjih let, prodajalke vijolic, patronažne sestre in krvodajalke. Poslušajte zdaj, kaj se godi, kaj vse se zgodi med živimi ljudmi in poslušaj tudi ti, ja, tudi ti, ljubček ti, ja. In cinizem ima svojevrsten čar, ko so vsi zelo za, da bi dosegli bralni vrhunec, ko preberemo, da je prakticiranje umetnosti militantna ironija. Nevidnosti prezirajo likalnike, ker ne marajo ravnodušja. Učijo nas zarobljenosti, celo ovinkarjenja. Ni neposrednih, ni ravnih dostopov do smrtne resnice. Nevidnosti v gladkih stenah nadomeščajo pajke. Die Hölle stelle ich mir lieber gar nicht erst vor. Ich bin mir ziemlich sicher, dass es sie gibt. Im Unterschied zu den vielen Dingen hat das Nichts die Farbe Weiß. Meine Mütter kommen vom Affen. Ich kann keine Banane mehr sehen. All das macht Lärm. Und das Fegefeuer ist, glaube ich, wie die chemische Reinigung. Alles, was auf der Welt ist, stirbt. Und wenn wir dann weiterleben, zum Beispiel im Himmel, regnet es. Poln glasbe. Odšel sem iz svoje glave. Vrata so premaknila hišo in mene v hiši. Sonce sije. Malo dlje dopoldan, popoldan, komaj se jo da ločiti. Hiša se premika, premika sonce in mene v hiši. Žari vzdolž zemlje. Dober večer, spoštovani gostje na 21. Lirikon Festovi Akademiji Poetična Slovenija v Velenju. Na slavnostni podelitvi Lirikon Festovih vseslovenskih nagrad in priznanj
Geto Lirikonov Zlat 2022, s katerim na Lirikon Festu izkazujemo priznanje odličnim književnim prevajalcem iz novejše evropske in neevropske poezije v slovenščino ter bienalno iz slovenščine v druge evropske jezike, letos zasluži slovenski književni prevajalec Aleš Mustar. Šestič podeljeno vseslovensko festivalno nagrado Krilata želva za najboljši slovenski potopis, knjižno objavljen v preteklem letu, prejme slovenska potopiska Irina Cerar za potopis Po tepuški okruški. Tudi letos je nagrada Krilata želva denarna 1500 evrov. Že 19. podeljen častni naslov ambasador poezije slovenske književnosti in jezika, mednarodno Pretnarjevo nagrado, letos prejme nemški pesnik, pisatelj, dramatik, prevajalec, mednarodni literarni posrednik in profesor kreativnega pisanja Matijas Goric. Dobar večer. I'm a little bit overwhelmed, so forgive me for talking a little bit in English to you. There's a famous anecdote when Patti Smith gave a concert in Trieste. She talked about falling in love with Little Coat, the famous poem by Srečko Kosovel. And I always like this poem very much because it kind of like embraces the essence of poetry. A little coat in which we can kind of like dress ourselves, which protects us from a world which is not always kind to us, which kind of like gives us identity, which gives us warmth. It's a perfect metaphor for poetry. And it is, of course, in Kosovel's poem, a little coat made out of words. Hvala lepa. Prišli smo do vrhunca akademije, 17. podelitve osrednje Lirikon Festove književne nagrade Velenica Čaša nesmrtnosti 2022 za vrhunski 10-letni pesniški opus pesnika oziroma pesnice, ki pomembno zaznamuje slovensko umetniško literaturo 21. stoletja. Za vse slovensko književno nagrado, ki je tudi letos denarna, 3000 evrov, je Lirikonov Festov umetniško strokovni sosvet izmed 21 širše nominiranih za dvoletno obdobje 2022 in 2023 interno ožje nominiral 4 ustvarjalce oziroma ustvarjalke in med njimi za Velenico Čašo nesmrtnosti 2022 izbral pesnika Marjana Pungartnika.
pesniški opus za odrasle v 21. stoletju, ki pomembno zaznamuje novejšo umetniško literaturo v zadnjih 10 letih, izkazano s pesniškima zbirkama Za zvezdno mizo in Oglej čas pozabljanje. Marjanu Pungartniku na 21. Lirikon Festu v Velenju podeljujemo 17. vseslovensko književno nagrado Velenica Čaša nesmrtnosti 2022. Bomo posadili drevo, oziroma ti ga boš sam posadil. Tu je pač certifikat, ampak ko se vreme porihta, je to objezd Roškarskem in drevo mora do pomladi biti posajeno. Najprej naj se zahvalim Želiji in Ivotu prvič zaradi tega, ker sem po 22 letih spet na neke take prireditvi in da sem padel v številne razgovore, tudi debate na tem srečanju in sploh me ni vleklo domov, čeprav sem zelo blizu. V vinu so zoreli ideali.